Strike, strike, strike. Strike. Dotikam se pene, ki bo v trampolinih za olimpijske igre v Pekingu. Zato, ker je skrivna tajna. No, a tole je pa X-Park. Kaj si naredil, Patrik? A ti jaz povem, kaj si naredil? Kaj? Ona je v bistvu njegova punca in ti si šel pecat, stari. Ojo. Tale v bistvu je bil čist nenačrtovan. In tole, kar danes gledate, je zadnji vlog v takšni obliki, kot ste ga videli. V Slovenijo smo namreč pripeljali novost. Prvič v zgodovini se bo zgodilo, da bo vlog dobil svoj... Drage dame in gospodje, včeraj je naš direktor Miran Besedka pomenil, da je zajtrk ob pol sedmih. Ura pol sedmih in to... Ni Miran. Prvo smo. Res, tole pa ni Miran, daj. A je to prank slučajno? Ej, Jure, kaj si ti pojedel? Vsega pomalo. Vsega pomalo, ne? Čist miška pomalo. Ne, to je čist noro. Pa so pa tole na bele jajce. Bele jajke. Prvič vidim, pa nekaj moj rozo napisan. Zgleda kot plastični. Da ga vrš, če sploh pa. Oj. No, tole je pa kraljevsko. Dobar tek, Jure. Hvala, najko. Še nekjer dobenja stavlja. Jednač, dobro jutro, Pop Nation. Dan dva. Mi tole zelo pojemo. Mi tole zelo pojemo in pa šivamo v tovarno Eurotrampa. Se pravi, gremo pogledat, kje delajo trampoline za olimpijske igre. Oziroma, da je Jure, da. Oziroma, kje delajo trampoline za WUP trampolin park. Ajde, dobar tek. Please, hold me close and let me stay until the sun rise. Just say you hold me forever, at least for tonight. It's been so long since I got so close to someone and all this ain't love, but let me... Nahajamo se v podjetju Eurotramp v Nemčiji, ki izdelujejo naše trampoline in nam bodo pokazali. Zgleda pa tako, kaj je na hiška. V bistvu smo v hiši. Zdaj pa gremo pogledati še ene par oddelkov, potem pa v tovarno, če vam bom lahko kaj pokazal, ker pa je pripravljajo ene posebne projekte, ki so top secret. Za enkrat je pa cool. Eurotramp je podjetje, ki se je začelo 60 let nazaj. V bistvu lahko rečemo dedi in babi tega 59. leta. Dedi in babi tega podjetja pa sta začela sama. Zdaj pa je tukaj zaposlenih 80 ljudi. I have just a flat one. Model ima električno mizo. What about that? No, not really home built. Končno smo srečali tudi ekipo, ki je bila v WUP-u in montirala WUP trampolina. Oh, this new crazy mother... Dotikam se pene, ki bo v trampolinih za olimpijske igre v Pekingu. Zdaj smo bili pravkar v prostoru, kjer šivajo trampoline za olimpijske igre. Ne smemo vam pokazati posnetko, zato ker je skrivna tajna. Kaj še rekel Jure, tole pa je neki trampolino? Stari! To je to za Eurotramp, zdaj pa gremo v Düsseldorf pogledati enega izmed največjih parkov v Nemčiji. Superfly. Superfly. Ej, Jure, a se strinjaš, da je bila najslabša iznajdba v zgodovini človeštva? Daš? Pa dobro, staj meni čist sede, viš.
Dame in gospodje, po šestih dolgih urah vožnje smo prispeli v Superfly! Park je čist hud, lej. To je pa zdaj franšiza, ki ima postavljenih že preko 100 parkov. Noro, noro. Od koga se učiti, če ne od njih? Drugače pa smo se dosta naučili že sami. Gremo pogledat, kake atrakcije imajo pa oni. Noro. Pa tole je pa X-Park. Kako si se imela? Grozno. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Zdaj se bo začel še Friday night, tule bo DJ. Loči se bojo ugasne, če se lahko še sploh bolj ugasnejo. Park je ful temen, ampak je pa ful hudo ukrašen. Imajo dejansko imajo svoj stil, dobro. Patrik, ko? Kaj si naredil, Patrik? A ti jaz povem, kaj si naredil? Kaj? Ona je bismo njegova punca in ti si šel pecat, stari. Ojo. Kak se imate? Dobre! On model je čist brez glasu, stari. 10 minut jim je razlagal na modela. In to mora narediti vsako uro. Bogi. Zdaj, ko se vozimo v Kia Sportage že 3 dni, je čas, da nekaj tem avtom povemo, ne? Tako da pač bomo naredili enako kot komotar, kak že on to naredi. Dve sladki, ne? Ja. Ok, boš ti eno sladko, pa jaz eno sladko. Tako evo, bomo pojedla dve sladki. Dobro avto, res. Hvala smo zdaj v Vupu. Vup Nation Nemčija je bila fantastična. Videli smo ogromno parkov, ful novega smo se naučili. Predvsem pa, kaj smo spet ugotovili, je to, da je Vup res en izmed najboljših parkov v Evropi. Hočemo biti vsak dan boljši, vsako leto boljši, zato tudi raziskujemo, kaj se dogaja po svetu, kako delajo drugi. Veste, dobra praksa je vedno za uporabiti. Sicer pa v Vup Shopu še vedno poteka 40% znižanje hudijev. Majčki in pa trener. Študentsko dijaška akcija še vedno poteka do 15. februarja, tako da lahko prijete skakati za nižjo ceno. Kar se pa tiče Vup vloga, tole, kar danes gledate, je zadnji vlog v takšni obliki, kot ste ga videli. V Slovenijo smo namreč pripeljali novost. Prvič v zgodovini se bo zgodilo, da bo vlog dobil svoj studio. In studio bo tukaj v parku. Več vam bomo izdali malo kasneje, lahko vam pa pokažem, kje studio bo. Ok, nahajam se v prostem delu in studio, če opazite kaj novega za mano, medic rooma ni več. Zakaj? Zato, ker smo ga preselili sem, pod prostor za DJ-ja in studio bo tule. Tako da, prosim, obvesite čisto cel Vup Nation, vse, ki so kadarkoli gledali vloge, ki so govorili o tem, povejte še svojim prijateljem. Naslednji petek prihaja prvi vlog v studio. Ajde, Vup Nation, lep vikend!